evropski državljani so odločili, v Evropski uniji le še stalen poletni čas. To pomeni, da je konec premikanja ure. Več v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o igralcu Mure Roku Sirku. Začetku šolskega leta, da se je skupina starodobnikov iz Murske Sobote odpravila proti Novemu Sadu, kot vsak petek pa smo tudi danes za vas poiskali prosta delovna mesta. Pomurski dnevnik, danes ob 18. Se vidimo.